In Žanom, nekrepno sodelujem že kar nekaj časa, je vrhunski strokovnjak za spletno prodajo, za marketing, ima tako zelo specifično širino znanja, ki mislim, da najbolj nekako pomaga na tej poti in zaradi katere v bistvu tako tudi izstopa. Poleg vsega je pa Žan eden boljših ne samo predavateljev, ampak organizatorjev dogodkov za spletno prodajo, za spletni marketing, drugih poslovnih dogodkov in tako naprej. Skratka, jaz načeloma delujem večina ali pa skoraj vseh dogodkov, ki jih Žan organizira, ki so res vrhunski.